10% bajte praznih lesnih, ki so polbjan prodajati, ne? Kar se pa obnavljam, se pa vse v starem stile, ne? Kaj vam bi še povedal, značilnost za to vas je, da ima tise, ko breku, stvari, ki more biti, cirkus, vite trojice, ne? Namreč, to smo obnavljali, zdaj s to lajt kumaj, ampak medtem kulturen je pa že star, je namreč pol liha pa vodnjak, ne? To ste mogli opaziti, noter je voda, ne, ampak kateri imamo Martino Vajne, damo hipe, ima ga noter, da je rdeče. Je sviček, ja, če sem danes naj, bo brez zacaj, niste, ne. No, kaj vam bi še od vas i povedal, sigurno jasno, glavna točka oziroma največja atrakcija je rojstna hiša tega patra Stanislava Škrabca, slavista. To poričič je dejal, da je največje, to, ta slavista oziroma jezikoslov 12. stoletja, ne vem zakaj, to boste vi vajdli, bolj kot jaz, ne. V glavnem, ne, tu smo ponosni, mi društvo oziroma vas se pa prilagajate meni. Mi smo dobili tudi že 3 priznanja kot gostoljubne kraje v Sloveniji preko te turistične zveze, pa Murkovo priznanje za etnologijo. Namreč, mi vse te stare običaje obujamo. Malo kukarje pride sezona, tu damo skuze, zdaj jaz vam bi govoril tudi ane 5-6 stvari, ne. V glavnem, vse se dogaja pod lipo, tam naredimo vodr, tako da je tu v bistvu galerija, ne. Zdaj, ta vas, zakaj će me pohvaliti, zaradi tega, ker dobro, naj nebenih škarp, pol je gručasta vas, tu se pravi ima te otoke, ne, tu je značilno, ker Novogradna se gredi okule, ne. Smo pa v neposrednem bližini Ribence, ampak zaenkrat nam še uspeva, da ohranimo pač tako gradno, kakršne je, ne. Zdaj od Hrvače vam bi še rad še nekaj povedal, ne. Znam je štale štirna, ki je, ne. Pa je najbila še tam. Tu je bilo 1878 leta so jo postavili. In so bile lesene cevi. In napeljane iz potoka Bistrce, ki je Hrvača nižje kot tam, tu je bil proste pa. No, pol ta lajtica, ki je ta už 1928 so dali to železne, no zdaj pa ta podježni škradoč, ki ga moramo omenjevati, ne, tu menekate zemljati, obnovu kovačijo, pa štirno. Tako da voda nič več ne priteka, ne, tiste lesene cevi so prepale, zaradi tega, ki je tu suh teren, no, lito železne so pa še noter, ne, oziroma imam jo že doma malo spravljeno. Zdaj, kar se kovačije tiče, moram še nekaj povedati, kar gotovo, ne veste, tu je začetek Elana, prav ste slišali, begunskega, ne. Samo je treba malo tu nazaj misliti. Ker tle se je učil Janez Oražem, Jor. To je bila firma takrat, ko so bile leta 36, ne, tiste olimpijske igre v Berline, ne bom govoril politično nič, se je telovadno ne nagovom urodil. No, pol je bila vojska, pol so njam nacionalizirali tu podjetje, ne. Jor, Janez Oražem, en del je šel na črte, so šli v begunje. En del se je pa razvila Planica Šport, pol pa Riko, ne. Tu je, tako je sicer tle kovačija, kakar je tega se, tu naj bilo klasično podkovsko kovaštvo, ampak to je bilo ključavničarstvo. Ker anekdota prav, mežnari so bili se rjaklo po hiš. Ta človek zna še dnar dajlet, ne, kovat. Ga naj koval, ampak podjetje ne bil, ne. On je dajlo te vrhajne ključavnice, ki imajo ne vsaka bajta, cerkve, sodnije, občine. Ker se je odvakat zaklepil, ker naj smo go z vajtrham, ne, veste, vajtrham, po narede ključa, ne, in na črte so obstoje. Pa štedini, ker ta prve šporhete, ker do takrat smo imali pa v Ribence, pa sjene šporhete. Tega vam pa ne moramo nič več pokladati, veste. To je zaenkratno uporabo, ne, sej. V glavnem, sama Ribenška dolina se vidite, jaz predstavljam lik Ribenčana, ne. Zdaj, kako je ta ratov, jaz ne, smo tega še rojen, ne, ampak. Bil je en cesar pred 500 leti, takrat, ki je bila Amerika odkrita, 2 leti kasneje, Friderik tam v Nemčiji in da dal patent Ribenčanam pa Kočevarjem, ne. Ker Kočevari so se v 13. stoletju naselili, tu so jih Ortenburžane, ne. No, zdaj pa morate predpostavljati, da je tle blize Bosna, če smo tako reči, ne, Turke, ne, in tu je Ribenca ima dokazano 35 turških padov, ne. In tu je se dogajalo vse v 14. oziroma 15. stoletje, ne, in narovaš tega so dali ta patent, da lahko trguje po tistim cesarstve brez davka, mislim, od hiše do hiše. No, zdaj pa, ki je hodil od hiše do hiše, on je s tem, če je hodil prodati, je mogel stranko nasmijati, ne, to je ta prvo.
Pol takrat naj bi vloka aviona, no, ga so imali, ampak bolj bi on, napustimo tu. Vse je bilo treba pajšit in jaz sem poznal še ljudi, ki so znali romunsko, ne. To se prav, so šli prav še v Romunijo, medtem ko Italijo pa naj so hodili. Sedaj ta Ribenčan je sovo prinesel, ne sem dobro volo, pa mogoče kakšnega nezakonskega otroka, ampak tudi te tehnične stvari napredne, ne. Zato sem se malo od to štirne poglubil, ne, da ste šli šel, da imamo mi že ta pravo vodo, pred Kolbjana. No, zdaj pa, jaz vam no, preveč teživ, ne, zdaj od Fežologa dneva nič ne vajste, ne, zdaj vidim, da moram povajdati dva stavka samo. Mi imamo tu en keden pred se, imam to prereditev in obujemo Fežol Ribenčan, tu je sorta avtohtona, ne. So tri v Sloveniji, tu se pravi Ribenčan, ta savinski sivček pa je Jeruzalemčan. No in tu smo zbrskali, jaz sem predvsem, tle se lahko vam reč, ne, hodil po hišah, da sem dobil tu sajme in ga malo množimo, sicer tu za predvajati ga najmamo, ne, baluni kotnu, ampak tih, da se ne pozabe, ne, ker človčina je ne tu ponosen, ne, nekaj moraš bet, ne. Zdaj, ne vajem, se že v takih lajtih, me nekomaj poštara čakate, ne. Ampak ne voda je tako, da se malo pregnizne, malo popije, ne. Zdaj, če boste po vas šli, se boste zgubljali, vse tle nemamo nič Masarikova ulica, pa vse Hrvača, ne. Sicer pa, če se boste zgubljali, tu pa edina vas med ene svajte, ki ima špar trgovino. Tu se prav do konca smo moderne, ne. No, zdaj pa še dajlamo tisto, kako se reče, vulkanizde, ne bom do konca povajal. V glavnem, malo se postrajšte, ogledajte se, od škrobca bom pa kaj več, tale tvaršica moja učenka povajdala, kaj se v šulce ne vodile, ne.